V Bakuju sva! Lep pozdrav iz Bakuja. Na tale lep sončni popoldan sva se sprehodila po Nizami Streetu do Fountain Squarea in že popoldne je tukaj kar ogromno ljudi, veva pa, da tale trg zares zaživi šele zvečer. Azerbajdžan je dežela številnih vplivov Evrope in Azije na drugi strani. Baku pa pravijo, da je otrok Pariza in Dubaja. In o tem pričajo tudi številne pariške kavarne tule okoli. Kaspijsko morje, oziroma bolje rečeno jezero, je izjemnega kulturnega in tudi ekonomskega pomena za Azerbajdžan. Ampak prebrala sva, da se to jezero izrazito krči, vodna gladina upade kar za 20 cm na leto. Bi se šli zapeljati z gondolo po reki, saj ste v Benetkah. Azerbajdžan pomeni dežela ognja, Baku pa mesto vetra. In po vsem tem današnjem sprehajanju tule, kjer močno piha, veva, zakaj tako. Ena prepoznavnejših ikon mesta je gotovo tale arhitekturna mojstrovina Zahe Hadid. Hajder Alijev center, poimenovan po prvem predsedniku. Ta stavba, ki je praktično nekakšna arhitekturna skulptura, jemlje motive po okoliških hribih, ki jih poskuša svojo dinamičnostjo posnemati. Zdaj pa gremo pogledat še notri. Ugotavljamo, da so imeli res močno glasbeno tradicijo. V arhitekturi je sicer najpomembnejša funkcija, tukaj pa ima prednost forma, kar nam v osnovi ni najbolj všeč, je pa zelo težko narediti tako skulpturo, tak formalizem in to je Zahi odlično uspelo, tako da zato je pa treba čestitati. Baku pa nima samo moderne arhitekture, ampak tudi staro mestno jedro, ki je pod UNESCO zaščito, imenuje se Içeri Şehir in zdaj gremo ga pogledati. Imamo Prešerna, to je pa njihov pesnik.
Ena izmed zabavnih stvari, ki jih lahko vidiš v starem mestnem jedru, je tudi muzej miniaturnih knjig. Kako super, prej smo menjali Prešerna, zdaj smo ga pa našli. Poleg Gregorčiča je tukaj zbirka poezije. Tole je pa tradicionalna azerbejdžanska juha piti. Najedla sva se, Odlično najedla. zdaj pa nadaljujeva po starem mestu. Tukaj so že dvojna vrata. Ena prenavljajo ali pač. Temu se pa reče terasa z razgledom. Čin, čin. V ozadju vidimo terme, ki so bile taka kar pomembna stvar zaradi svilene ceste. Tukaj pa kraljuje tale Maiden Tower, stolp, nekako ikona starega dela Bakuja. V mestu pa je že vse pripravljeno za Formulo 1, ki bo prihodnji teden. Tribune so postavljene in številne ograje, zato je tudi sprehod po mestu malce otežen. Najhitrejši in seveda najbolj učinkovit način, da pridete na vrh hriba, kjer se odpre čudovit razgled na Baku, pa je vzpenjača. Vzpenjača stane 1 manat, €0,5 in zdaj le gremo gor. Eternity later. To ni najhitrejša pot do gor, ker niso hitri. Flame Towers oziroma ognjeni stolp je trojica nebotičnikov, ki ključno zaznamujejo veduto Bakuja. Eden je stanovanjski, eden je poslovni, v enem pa je sedež naftne družbe. Po noči pa zažarijo v barvah ognja prek ogromno led zaslona. Ta predel mesta pa je za Azerbajdžan zelo pomemben. Na vrhu hriba so tu spomeniki večjim genocidom. Nad Turki, tisti, ki se je zgodil v Gorskem Karabahu, in pa protest v času sovjetske oblasti. Baku pa je mesto, ki zares zaživi šele po noči. Pa nebotičniki v ozadju. Dodaten nasvet, iz Bakuja pa greste lahko tudi na kakšen enodnevni izlet. Najpopularnejši je Ta v Kobustan, ker bomo izvedeli več o blatnih vulkanih, pa tudi kaj o naftni industriji. Trenutno pa smo pri mošeji, eni izmed najpomembnejših v tem delu.
Na svetu je približno 700 blatnih vulkanov in 400 jih je tule v Gobustanu. Blatni vulkani pa nastajajo zaradi mešanice zraka in pa nafte, ki je v njih, in se prav vidi, kako prebotajo. Gobustan dobesedno pomeni puščavsko mesto, je pod UNESCOvo zaščito in tukaj so več tisoč let stari petroglifi. Just imagine, it's like 3000 years, it's burning. Ena od zanimivih stvari, ki jih lahko vidite v Bakuju, je tudi tale ognjena gora, ki menda že 3000 let ni pogorela. Zakaj gori? Zaradi plinov, ki se spuščajo iz nje. Zdaj smo pri templju ognja, kjer je zaradi prisotnosti plina v tleh stalno gorel ogenj. In Azerbajdžan je znan kot dežela ognja, hkrati pa je znan tudi po tem, da je dežela nafte. Zakaj? Prvi na svetu so začeli s črpanjem nafte leta 1846 in to ravno za tem zidom. Baku je ena taka posebna prestolnica. Je mesto z najnižjo nadmorsko višino, ker je v bistvu pod vodo 28 metrov pod vodno gladino. Kaj reči za končne besede o tem mestu? Gotovo ne bi nastalo, če ne bi bilo nafte, to pravijo vsi. Je arhitekturno ekscentrično, po drugi strani evropsko, klasično in zanimivo. Neka mešanica vzhoda in zahoda, ki se ves čas trčita med sabo. Veliko je gužve, veliko je razsipavanja z denarjem. Ampak ni Baku samo ta ekscentričnost, je tudi strnil mesta in pa tudi tisto, kar je v okolici Bakuja, od blatnih vulkanov do gore, ki kar gori, tako da naredil je zelo močan opis. Dežela ognja, čudovita si bila. In nafte. Do naslednjič. Do naslednjič.